Na pomladnih sejmih kar 21 tisoč obiskovalcev. Zaključili so se 28 dnevi komedije. Slovenci imamo čebelarstvo v krvi. Kljub zamudi do visoke zmage. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lep dober večer. Sinoči so se zaključili letošnji pomladanski sejmi na celjskem sejmišču. Tudi letos je bil nabor sejmov zelo pester. Poleg tradicionalnih Flore, Poroke, Alter Meda ter čebelarskega Api Slovenija so organizatorji tudi letos pripravili festival Kulinart in festival Kave Slovenija. Sejme si je v treh dneh ogledalo okrog 21 tisoč obiskovalcev. Tridnevno dogajanje je na sejmišče privabilo obiskovalce različnih profilov, takšni so bili tudi sejmi, vsem pa je bila skupna pozitivna pomladna energija. Z letošnjim pomladanskim sejmiškim sešterčkom smo zelo zadovoljni, se je obisk presegal lansko letni za 6%, tako da smo zabeležili preko 21 tisoč obiskovalcev v treh dneh. Tudi število razstavljavcev se je povečalo, največ na festivalu kave, tudi na Altermedu smo imeli večje število razstavljavcev, na ostalih pa približno ista številka. Mislim, da so se kar dobro dopolnjevali, tako da večina obiskovalcev si je pogledalo vse, vse na vsakem je bilo marsikaj zanimivega, tako za splošno publiko, kot tudi tiste, ki se bolj zanimajo, za katero izmed tem naših sejmov. Poleg tradicionalnih tekmovanj cvetličarjev, aranžerjev in vrtnarjev na sejmu Flora so tam ponujali tudi izdelke za urejanje vrtov in sadike. Obiskovalci so lahko na Alter Medu dobili vpogled v novosti na področju zdravega načina življenja, bodoči mladoporočenci pa so lahko med vikendom preverili ponudbo poročnih lokacij, oblačil, prstanov in drugih izdelkov, ki naredijo poročni dan nepozaben. Odličen odziv je bil tudi letos na čebelarskem sejmu Api Slovenija. To je zdaj že res tradicionalno sodelovanje s Čebelarsko zvezo Slovenije, ki daje zelo dobre rezultate. Ta dogodek Api Slovenija je postal največji tovrstni dogodek v celotni Evropi, kjer lahko čebelari kupijo tisto, kar potrebujejo v začetku sezone in pa na posvetu zvedo tudi veliko koristnih informacij, ki jih rabijo pri vsakem dnevnem delu. Festival Kave Slovenije in Kulinart pa sta poskrbela tako za strokovno kot laično javnost. Na prvem smo lahko preizkusili različne kave in spoznali načine priprave leti, na drugem kupili različne lokalne dobrote. To se je izkazalo za dobro potezo, tudi ta dva sejma festival kave sta namenjena kava poleg strokovni publiki, tudi splošni publiki, kulinar pa tako splošni publiki, tako da sta dobrodošla dopolnitev ostalih štirih sejmov, tako da obiskovalci potem, ko si pogledajo sejme Flora, Alter Med, ko kupiš nekako malenkost še tam, še z veseljem poskusijo kakšno kavo, kakšno domačo dobroto, tako da je to prava kombinacija. Kljub temu, da so pomladanski sejmi šele zaprli vrata, pa so na celjskem sejmišču zdaj že stekle priprave na naslednja aprilska sejma. Letošnjo leto je pri nas sejmsko kar bogato. Januarja, v začetku februarja smo imeli prvi sej kmetijske in gozdarske mehanizacije, ki je bil zelo uspešen. Včeraj smo zaključili pomladanski sejemski šesterček, zdaj pa že začnemo postavljati razstavne prostore za nas mednarodni industrijski sejem, ki bo v mesecu aprilu, od 9. do 12. aprila. Gre za strokovni sejem namenjen kovinski in pa orodjarski industriji. Sejmišče je razprodano tudi za ta sejem, tako da tudi verjamemo, da bo število obiskovalcev tudi večje kot v preteklih letih. Nov bienalni industrijski sejem je že pred dvema letoma zamenjal nekdanja sejma Plakem in Formatul. Z literarno koncertno izvedbo Prosto po Prešernu v izvedbi Tadeja Toša and the Benda ter podelitvijo žlahtnih nagrad najboljšim se je sinoči zagrnil zastor na 28 dnevih komedije v Celju. Od 6. marca naprej se je na odru Slovenskega ljudskega gledališča zvrstilo 10 predstav, od tega 8 v tekmovalnem programu.
Na slavnostnem zaključku letošnjih 28. po vrsti dnevov komedije so podelili vsa priznanja strokovne žirije, kot tudi razglasili najboljšo predstavo po oceni občinstva. Strokovna žirija v sestavi režiserka in dramaturginja Nina Šorak kot predsednica ter člani dramatičarka in scenaristka Iza Strehar in režiser, scenarist in pisatelj Nejc Gazvoda si je ogledala 8 tekmovalnih predstav, ki jih je v program uvrstila selektorica festivala Tatjana Doma in po izjavi predsednice žirija ni imela lahkega dela. Komisija je imela kar težko delo, zrte, ker je večina komedij, ki je prišla na dnevi komedije letos, zelo dobrih, kvalitetnih predstav. In veselje mi je bilo sodelovati z Nejcem Gazvodom in z Izo Strehar in spolj smo hvaležni vsi, da nas je Tina Kosi povabila k sodelovanju oziroma nas izbrala, da smo mi letošnji žirantje. Ker smo se tudi mi med sabo na nek način zelo povezali in smo probali tuhtati, skupaj tiščati glave in videti, kdo je res tisti, ki bi se na koncu zaslužil recimo 4 glavne nagrade, čeprav se mi zdi, da v ožjem zboru nominacij jih je bilo precej več, ampak na koncu so nagrade le 4, pa smo se mogli odločiti, ko smo se in smo zadovoljni s tem in mislim, da tudi ostali. Strokovna žirija je podelila 4 tako imenovane žlahtne nagrade. Naziv žlahtna komedijantka je podelila Vesni Pernačič za vlogo Vande v komični drami Venera v Krzno Prešernovega gledališča Kranj v režiji Primoža Ekarta. Naziv žlahtni komedijant je pripadal Mateju Zemljiču za vlogo Maksa v predstavi Predstava, ki gre na robe v izvedbi TMK DOO v sodelovanju z Mischief Worldwide LTD in režiji Jureta Ivanušiča. Naziv žlahtni režiser je žirija podelila Tijani Zinajič za režijo kabareta Realisti v izvedbi SNG Nova Gorica. Medtem, ko sta žirija in občinstvo z najvišjo oceno 4,8309 izbrala isto komedijo, kar se ne zgodi ravno pogosto. Žlahtna komedija in najboljša predstava po oceni občinstva je tako postala Kabare, Realisti v izvedbi SNG Nova Gorica v režiji Tijane Zinajič. Poleg tega pa je strokovna žirija letos podelila posebno omembo predstavi Predstava, ki gre na robe, za obrtniško izjemno učinkovito izpeljano adaptacijo te svetovne uspešnice. Nad dnevi komedije se je tako spustil zastor za eno leto. Organizatori pa se že spogledujejo z 29. dnevi komedije v leto 2020. Res je, kajti za 29. dneve komedije pride upoštev vse predstave, ki imajo premiero od 1. januarja 2019 dalje. Tako da si naša selektorica za naslednje leto Alja Predan že ogleduje predstave in seveda je to festival, katerega priprave nekako postopno trajajo čez vse leto. Tisti glavni finiš je seveda potem tam v januarju in februarju, nato pa v marcu izvedba. Moram reči, da sem izjemno vesela, da smo uspešno zaključili tudi letošnji festival. Vsem nagrajencem iskrene čestitke. Vesela sem, da je tako mlad igralec dobil v tako hudi konkurenci nagrado za žlahtnega komedijanta. Mislim pa, da so si jo prav vsi zaslužili od srca. Verjetno je tudi še veliko takih, ki bi si nagrado prav tako zaslužili, kajti letošnje predstave so bile res odlične. Dnevi komedije pa ostajajo tudi eden od pomembnejših prepoznavnih znakov mesta ob Savinji. Mestna občina Celje je zelo ponosna na dneve komedije in na Slovensko ljudsko gledališče Celje. Torej zda eno tako dodano vrednost našemu lepemu knežjemu mestu. In se mi zdi, da mogoče ravno ti dnevi komedije vse Celjane in Celjanke nekako prebudijo iz tistega zimskega spanja, zato da smo pripravljeni na nov zagon, na nove delovne zmage skozi celotno leto. In jaz prav komaj čakam že 29. dneve komedije, ki bodo še toliko lepši v narekovajih, ker bodo v prenovljeni dvorani. In bo mestna občina Celje z veseljem spet ponosni pokrovitelj. Po podelitvi žlahnih nagrad pa je za zaključek festivala občinstvo zabaval Tadej Toš s svojim The Bandom, z rokovskimi priredbami Prešernovih pesmi, katere posnetke gledate in seveda navdušil občinstvo. Več o zaključku letošnjih dnevov komedije pa v eni od oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje.
V soboto je Čebelarska zveza Slovenije v sklopu sejma API Slovenija pripravila že 42. dneve čebelarstva. Slavnostna govornica na prireditvi je bila ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, doktorica Aleksandra Pivec, ki je v svojem nagovoru izpostavila, da smo Slovenci čebelarski narod in da moramo to bogato tradicijo znati spoštovati in negovati. Takole so v soboto na sejmu API Slovenija s čebelarsko himno odprli 42. dneve čebelarstva. Izvršni direktor družbe Celjski sejem Robert Otorepec je poudaril, da je pomlad za čebele ključnega pomena, te pa so ključne za človeka. Tudi evropski poslanec Lojze Peterle je nagovoril zbrane in izrazil veselje, da se dogajajo novi projekti na področju čebelarstva. Potem, ko je že nekaj časa nazaj prebral, da so šle civilizacijske bolezni na vzgor, tako kot uporaba rafiniranega sladkorja, je rešitev videl v medu. Ministrica doktorica Aleksandra Pivec je izpostavila, da smo trenutno v izjemno pomembnem obdobju, saj se pripravljajo strateški dokumenti za novo skupno kmetijsko politiko. Čebelarstvo je izpostavila za uspešno panogo, ki je lahko drugim panogam za zgled, še posebej na področju sodelovanja. Bolj kot kadarkoli prej prihaja v ospredje pojem zdrave, kakovostne hrane, pri kateri skušamo seveda zagotoviti tudi čim večjo sledljivost in pa čim večjo kakovost, kar pomeni seveda posledično podpiranje oziroma podpora pridelavi hrane v Sloveniji, kratke oskrbne verige in bolj kot kadarkoli smo naravnani k trajnostnemu kmetijstvu, kar pomeni, da moramo upoštevati vse vidike varovanja okolja, varovanja zdravja in varovanja potrošnika v vseh smislih. Besede predsednika Čebelarske zveze Slovenije Boštjana Noča pa so bile manj medene in bolj čebelarske. Besede ministrice so res namazane z medom in moje bodo več kot bolj čebelje, moram priznati. Kajti vse ni tako idealno, kot se na prvi pogled zdi. Res je, lansko leto je bilo mrsičem nepozabno prvo praznovanje svetovnega dne čebel, nepozaben dogodek, sodelovanje, enotno sodelovanje slovenske politike, gospodarstva, vsega, odlična prireditev, več sto razno raznih prireditev po Sloveniji, odprti številne nove ušne poti, obeleže kranski čebeli. Res nepozabno in tukaj hvala čebelarska društva, hvala vsi, ki ste sodelovali. Mislim, da smo se svetu predstavili kot najboljša čebelarska organizacija na svetu in lahko smo na to ponosni. Lani je bila neka povprečna čebelarska letina, jaz mislim, da je bila tudi letošnja prizemitev čebel nekje v okviru pričakovanega. Žal je, za nas čebelar je bila slaba zima, če temu rečemo, kajti slaba zima vpliva tudi na samo prodajo medu in konc koncu tudi neurejen trg z medom vpliva na to, da smo slovenski čebelari tukaj v podrejenem položaju. Pravi še, da se je sicer nekaj stvari že naredilo, se pa more naša zakonodaja še na veliko področjih spremeniti, predvsem pri hitrejših odzivih, pri hudi problematiki. No in kljub še marsikaterim nerešenim težavam je čebelarski sejem tudi letos v Celje privabil številne čebelarje, ki so med bogato ponudbo izdelkov našli tudi veliko strokovnih nasvetov in svetovanj o čebelah, medu in ostalimi stvarmi povezanimi s čebelarjenjem. V košarkarski ligi za prvaka so košarkari Hopsov že med tednom izgubili na gostovanju pri Krki. Sobotni obračun med Rogaško in Primorsko se je v Rogaški Slatini zaradi težav Primorcev na poti začel s polurno zamudo. Prepričljivo, s kar 28 točkami razlike, pa so ga dobili košarkari Primorske. Košarkari Rogaške so bili tokrat proti Primorski, predvsem v drugem polčasu, nemočni. V prvem so se še dobro držali, nekajkrat vodili, pred drugim delom tekme pa zaostajali za 7 točk. V tretjo četrtino je zatem Primorska dobila za 10 točk, zadnjo za 11 in visoka zmaga Primorske je bila neizbežna. Vemo, da je Primorska na odlična ekipa in ni čudno, da se zmagala. Nisem srečen zaradi najslabše tekme v sezoni in najvišjega poraza, ampak je to samo en poraz. Večji problem je
način na kateri smo, na kateri smo igrali, način ker sam morao prosti igrati da pride u bonuse pravi kome smo nedali 4 faula na četvrtinu, op tem igrali napad 1 na 5, sve da je to zasluga na jednoj strani Primorska koja je bila fokusirana, koja je kvalitetna, na drugoj strani pa tudi se vidilo da nas ni kvalitetne igre in ne kolektivne igre in da su se igravci boljko ne obrdali sami sama, ne pa za ekipu. To bo u prihodnje nedopustno in če hoćemo zmagovati, kar želimo, se te stvari moraju spremeniti. Imamo dosta časa, prvič te sezoni smo prosti u ritmu sobota in već vremem da se bomo ustrezno pripravili in da bomo sigurno na sedmju sobotu veliko, veliko boljši ko smo bili to sobotu. Pri Slatinčanih je Miha Vašl upisal 13 točk, Mirza Sarajlija in Sreten Knežević sta jih prispevala po 11. Pred Rogaško pa je nova domača zahtevna tekma. Namreč Slatinčani bodo zdaj gostili še Novomeško Krko. Gre spet za ekipo, ki je Makakovos, ki je na zadnje, ne vem kolikrat draže od naše ekipe, če se to poštevamo. In ekipa, ki je trenutno fokusirana na svoje probleme, ampak do takrat je še en teden. Morali bomo res igrati u brambi, igrati kolektivno, na meji faula. I ne tako kod danas. Sve kad smo danas naredili je recept za tisto kad ne smemo delati. In kaj reči morda še o tekmovanju u drugi ABA ligi, u letošnji sezoni Slatinčanom tam ni steklo. Dost slabši rezultat od lani, dost boljši utis. Jasno je da se zgodilo u novembru i začetku decembra problemi s poškodbami. Ostali smo najprije bez Devisa, potem bez Bilića i tako naprej. I smo številne tekme igrali šestim i sedmim igravci, kada nas je nastavno zlomilo i je prišla serija petih poraza u Slovenskoj ligi. Potem smo se pač, ko smo še u vrstu zmagali tekmu i zagotovili tradično stanek v sredah, boljko ne rotirali in vrčevali iz mačmi za sobotu. Tako se je tudi pač zgodilo da smo imeli dosta slabši skor kot lani, ampak ne gre pozabiti da smo u prvom delu izgubili štirkat za točku. Če bi to bilo drugače, vjerojatno bi tudi plasma bio čisto drugačen, ampak zdaj pač treba se obrniti tem kar nas čaka tu in poskušati znova izboriti oba dva ligu. Ko bo to najbolj potrebno, seveda v četrtfinalu končnice državnega prvenstva bodo Slatinčani zagotovo pravi. Jutri do povdne bodo padavine ponehale tudi v jugovzhodni Sloveniji. Čez dan se bo v zahodni Sloveniji delno zjasnilo, drugod bo še pretežno oblačno. Pihal bo vzhodni veter, na Primorskem zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 3 do 3, na Primorskem do 6, najviše dnevne od 5 do 9, na Primorskem do 12 stopinj. V sredo in četrtek bo po večini sončno. Na Primorskem bo v sredo še pihala šipka do zmerna burja, ki bo v četrtek nekoliko oslabela. Ponekod drugod bo pihal severovzhodni veter. Z vremensko napovedjo pa tudi tokrat zaključujemo dogodke dneva. Prijeten preostanek ponedeljkovega večera in uspešen torek želimo. Nasvidenje.